Ursula von der Leyen je bila pretekli četrtek na ustanovnem zasedanju novoizvoljenega Evropskega parlamenta v francoskem Strasbourgu ponovno izvoljena za predsednico Evropske komisije, ki jo bo vodila naslednjih 5 let. Predsednica Evropske komisije je napovedala, kaj bodo prioritete. Več moramo vlagati in investirati moramo skupaj. Prav tako moramo ustvarjati skupne evropske projekte. Naprimer, popolni sistem zračne obrambe, evropski zračni ščit. Ne gre zgolj za zaščito našega zračnega prostora, ampak za močan simbol evropske enotnosti, ko gre za obrambo. Simbol for de l'unité de l'Europe en matière de défense. Med glavnimi izzivi, pred katerimi se nahaja Evropska unija, je tudi zmanjšana konkurenčnost gospodarstva, zaradi česar se napoveduje manj birokracije. Napovedala pa je tudi imenovanje komisarja za reševanje stanovanjske krize v Evropi in boj proti lažnim informacijam. Glede na vojno v Ukrajini je tudi varnost visoko kotirala na seznamu prednostnih nalog, s katerimi se bo morala spoprijeti komisija. Zmeraj bi se morali zavedati, da je meja države članice tudi evropska meja. Storili bomo vse v naših močeh, da bi meje zavarovali. In zato moramo okrepiti Frontex. Da bi bil Frontex bolj učinkovito po polnem spoštovanju človekovih pravic, bom predlagala potrojitev števila evropskih carinikov in članov obalnih straž vse do 30 000. I will propose to triple the number of European border and coast guards to 30,000. Von der Leyenova ni pozabila niti na zunanjo politiko ter konflikt na Bližnjem vzhodu. Europe has a responsibility to play an active role in the world, starting in our neighborhood. And in particular in the Middle East. Evropa ima odgovornost, da je v svetu aktivni igralec, začenši v našem sosedstvu, še posebej na Bližnjem vzhodu. Naj bom povsem jasna, prelivanje krvi v Gazi se mora takoj prenehati. Dotaknila se je tudi diplomacije madžarskega premijera Viktorja Orbana, trenutno predsedujočega Evropskemu svetu. Pred 2 tednoma je premijer države članice odšel v Moskvo. Ta tako imenovana mirovna misija ni bila nič drugega kot misija popuščanja. To je bilo navadno popuščanje. Za nekdanjo nemško zvezno obrambno ministrico je v drugo glasoval 401 navzoči poslanec, kar je 40 glasov več od predpisane večine 361 glasov v 720 članskem Evropskem parlamentu. Vse do konca pa je viselo v zraku, ali bo dobila podporo vseh članov koalicije Evropske ljudske stranke, socialistov in demokratov ter liberalcev. Na tajnem glasovanju je glasovnico oddalo 707 evropskih poslancev, proti jih je bilo 284, 15 se jih je vzdržalo, 7 glasovnic pa je bilo neveljavnih.